Pozdravljeni. Veseli nas, da ste tukaj. Veliko ljudi še vedno dojema medije kot četrto vejo oblasti, kot psa čuvaja, ki bdi nad politiko in gospodarstvom ter ščiti javnost. Toda resnica je ravno nasprotna. Masovni mediji danes niso tu zato, da bi nas nepristransko informirali, temveč zato, da oblikujejo našo percepcijo. Določajo dnevni red razprav in ustvarjajo privolitev javnosti v odločitve elit. Da to razumemo, moramo pogledati, kdo ima medije v lasti in kako lastništvo vpliva na to, o čem ljudje razmišljajo in o čem nikoli ne razmišljajo. Danes je velika večina medijev v lasti peščice korporacij. Televizijske mreže, časopisi, založništvo, filmska industrija, celo mnoge digitalne platforme. Vse to se je sčasoma združilo v nekaj istih rok. Ko pa lastništvo postane tako skoncentrirano, izgine raznolikost perspektiv. V ZDA na primer 6 korporacij nadzoruje okoli 90% vsega, kar ljudje berejo, gledajo in poslušajo. Pričakovati neodvisno novinarstvo v takih razmerah je naivno. Kar dobimo ni objektivna informacija, ampak nadzorovan narativ. Prava moč medijev ni v tem, da nam rečejo, kaj naj mislimo, ampak o čem naj sploh razmišljamo. To imenujemo postavljanje agende. Mediji določijo, katere teme bodo vsak dan na naslovnicah in katere bodo potisnjene v pozabo. Odločajo, ali bomo govorili o neki vojni, škandalu ali krizi, in pogosto to storijo le takrat, ko to ustreza interesom elit. Nasprotno pa zgodbe, ki bi razkrile korupcijo, izkoriščanje ali sistemske prevare, ostanejo zakopane. Mediji nam torej ne prepovedujejo razmišljati, temveč usmerjajo, o čem razmišljamo. Kot je zapisal medijski teoretik Bernard Cohen, tisk morda res ne uspe vedno ljudem dopovedati, kaj naj si mislijo. Je pa osupljivo uspešen pri tem, da jim pove, o čem naj razmišljajo. Pomembno je tudi, kako mediji predstavijo neko temo. En in isti dogodek se lahko v poročanju prikaže kot boj za svobodo ali kot terorizem, odvisno od okvirja, ki ga želijo ustvariti. Ena skupina je lahko označena kot osvoboditelji ali kot uporniki, druga kot skrajneži ali junaki, zgolj glede na želeni čustveni odziv občinstva. Besede niso nikoli nevtralne. Z nadzorom jezika mediji oblikujejo tudi moralo in čustva javnosti. Če vlada recimo želi podporo za vojaško posredovanje, bodo mediji uporabili izraz humanitarna misija namesto invazija. Če želi zategovati pas, bodo to imenovali reforme namesto varčevalni rezi. S tem, ko nadzorujejo besede, mediji oblikujejo tudi naša prepričanja o tem, kaj je prav in kaj ne. Mediologa Edward Herman in Noam Chomsky sta ta proces poimenovala proizvodnja privolitve. To pomeni, da se javnost ne podredi z orožjem ali silo, temveč zato, ker verjame, da so narativi, ki jih vsak dan posluša in gleda, preprosto resničnost sama. Ljudje privolijo v vojne, v ekonomsko izkoriščanje in v nadzor, ne prek odprte razprave, temveč prek ponavljanja propagande. Ko nekaj slišiš 100-krat na vseh kanalih, se to zdi resnica, četudi morda ni. Enako pomembno kot to, kar mediji povedo, je to, česar ne povedo. Glasovi, ki izzivajo uradno zgodbo, so pogosto deležni posmeha, diskreditacije ali pa jih preprosto nikoli ne slišimo v javnosti. Neodvisni novinarji in žvižgači so lahko hitro označeni za teoretike zarote ali neodgovorne, ne glede na dokaze, ki jih predstavijo. S tem se meja dovoljene debate zoži. V javnem prostoru začnejo krožiti le še vnaprej odobrene misli. Ljudje dobijo vtis, da so to edine sprejemljive misli, vse drugo je ekstremno, noro ali neresno. To je izjemno učinkovit mehanizem, s cenzuro in stigmatizacijo se kritične ideje držijo stran od množic. Rezultat je popoln sistem nadzora percepcije. Peščica lastnikov medijev določa, o čem govorimo. Njihove uredniške politike določajo, kako o tem razmišljamo. Vse, kar ne ustreza načrtu, se utiša ali zasmehuje.
Ljudje medtem verjamejo, da so mnenja, ki jih nenehno slišijo, oblikovali sami. V resnici pa jim je zemljevid misli narisal nekdo drug. Prebujenje na tem področju pomeni, da začnemo ta mehanizem prepoznavati. Da se vprašamo, kdo je lastnik tega medija? Kdo ima korist od tega, da se zgodba predstavi na tak način? Katere resnice so pri tem namerno izpuščene? Zahteva pogum, da izstopimo iz medijsko vsiljene resničnosti in poiščemo različne vire informacij. Treba je prisluhniti neodvisnim glasovom, četudi se njihova sporočila sprva zdijo nenavadna ali neprijetna. Kajti prav tam se lahko skriva zrno resnice, ki ga mainstream ne želi priznati. Masovni mediji niso le nedolžen vir novic, pogosto so orodje nadzora. Koncentrirano lastništvo zagotavlja enotne narative. Postavljanje agende določa, o čem sploh razmišljamo. Jezikovni okvirji oblikujejo naša čustva in vrednote. Cenzura in etikete utišajo drugačne glasove. Vse to skupaj pa proizvaja privolitev ljudi v sisteme moči, ne da bi se ti tega sploh zavedali. Prava svoboda se začne tam, kjer ta mehanizem prepoznamo in zavrnemo. Ko spoznamo, da mainstream medijska slika ni celotna resničnost, ampak le skrbno izbran delček, ki služi določenim interesom, smo naredili prvi korak. Naslednji korak je, da prevzamemo nazaj svojo percepcijo, da sami izbiramo, kaj bomo brali in gledali, ter da pomembna vprašanja raziskujemo poglobljeno z več plati. Ko enkrat pretrgamo monopol nad svojo pozornostjo in mislijo, si povrnemo pravico, da mislimo s svojo glavo.